Dobrodošli nazaj. Danes nas čaka pokalna tekma proti Bravo v četrtfinalu, tako med tem pa istočasno tekme Dekani Maribor, Gorica, Aluminij ter Nafta Celje. Če pogledamo samo na hitro malce za nazaj, zadnja tekma, ki smo jo odigrali, ja, vidite lep zeleni niz, sta bili tekmi proti Mariboru in Olimpiji, ki ste jih videli, potem smo igrali proti Kopru, 3-0 smo zmagali, kaj Cipot, Tamar Svetlin, Tržan Cerar so zadeli proti Bravo, mučna tekma, ampak 63 minuti je po predložku iz prostega strela zadel Dušan Stojinovič. Proti Mariboru s 3-0, Žan Celar s hat-trikom, suvereno, ter proti Celju. Z 2-1 s prvim golom za nas, za Muro je ta odločil Tom Alen Tolič, res je bil lep gol, ampak zdaj ga ne bomo pogledali. Danes se čaka tekma proti Bravo, ter potem še tekma proti Aluminiju in s tem bomo zaključili današnjo epizodo. Po tekmi z Bravom, pa dajmo že zdaj pogledati naš transfer history. Kar nekaj sprememb se je zgodil, in sicer Goran Stanojević ter Mihael Petrič, ta dva mlada igralca, ki sem jo podpisal, s tem, da Goran je bil že od začetka, mislim že konca avgusta, Mihael Petrič je zdaj na novo, toliko za malo zafilamo našo mladinsko ekipo, sicer ko bo Jutin Tek se bo večkrat zafilal, potem pa podpisal sem še enega levega bočnega branilca, to je Angel Jasko, tisti, ki ga že malce, ki se vam zdi znano ime, ja, je že igral za Olimpijo, do lanske sezone pravzaprav. Je po svojem strani Lokomotive, zdaj pa se nam je pridružil. Za prvo silo bo kar v redu, to je 24 let, ima potencial, da se izboljša, potem dober teamwork, work rate in vse to, determination, bravery, ker mi tudi daje, ve, da je res tak igralec, ki ga, se ga želim, če je kriza, igra lahko tudi na desni strani, ampak v glavnem bo igral na levi. To je pa tudi edini večji transfer k nam, če pogledamo transfer out, obrnimo datume, imamo pa nekaj teh mladih, ki so šli, se pravi Cerar, Mladić, Mlinarić, Žursun, Ilić, nekaj sem že govoril že prejšnjič, sem že pokasiral kar lep del denarja, že več kot milijon na ta račun, pa še se da nabrat, ne. Potem so še Matej Vsenak, Ubilje ter Luka Mlakar v Alumini. Medtem sem poslal Matica Sresa na posojo v Beltince, a je do zdaj že kaj igral, ni še. Če niso začeli sezono v tem delu. Potem pa Marko Brkić, pri nas nekaj dosti igral, sem ga dal na posojo v Zrinski Mostar, ki je trenutno, ne moramo videti bosanske lige, kako in kaj. Ampak ja, bosansko ligo je šel igrati. Zgleda ima en nastop in 7-0 rating, kar je kar v redu. Ni preveč igral pri nas, pa se mu dal možnost, da se izkaže drugod. Tako da najbolj, da se kar spravimo na tekmo proti Bravu, pa se potem pogovarjamo dalje. Takole tekmo bomo začeli z Janžekovičem v golu, Šturom na desni Rom, zaletel Stojinovič, Guerrero, Svetlin, Tomek v sredini, Horvat, Janković, ter Celar v napadu. Kaj Cipot je trenutno rahlo bolan, neki mislim, da je imel virus, tako da nekaj menjave je bilo narejenih vseeno. In to je prineslo do te postave. Mislim, da za Bravo bi morala biti dovolj dobra. Zdaj najbolje se kar posvetimo spodbudi našim igralcem. Žan Celar, mislim, da nanj vedno lahko računamo. Redke so tekme, ko Žan ne zadene. In upam, da je to ne bo ena takih. Tukaj lahko zberemo Slovenija ter pokal, da vidimo, kako gre na ostalih igriščih. Velja omeniti, da za razliko od prejšnjih let igramo dva kroga, tudi povratna tekma bo na celjskem stadionu, se pravi našim domačim. Žan že je poskušal, vendar mimo vrat. Ajde, malo spodbude za naše. Malce jih spodbudim. Medtem Aluminij povedal proti Gorici in Celje proti Nafti. V 4-5 minuti sta padla ta gola, pri nas po 15 še vedno nič proti nič. Nasprotnik je 4-2-3-1. Tomek pa do poškodbe, kako? Hempert, ne vem, kaj točno pomeni. Bom videl, kako se bo odvijal v naslednjih parih minutah, če se mu srček ne bo zboljšal. Piše, da bi tukaj bi želel v dol, tukaj, da lahko, če si igra, lahko igra dobro. Ne bom zdaj le menjal na silo, da zdaj imam samo 3 menjave na voljo. Če bi jih imel 5, ni problem, eno menjavo tvegam, ampak
Tako pa ne. No, če dajmo, fantje, treba je zadeti kakšen gol, tudi Maribor je proti Dekanom zadev. Moramo slediti temu zgledu. Aluminij je že povedal 2-0, mi pa imamo še vedno nič proti nič. Zelo malo strelov. To mi ni všeč. Samo dva strela, en okvir, trije streli in pa to ne pomeni nič dobrega. Ponavadi imamo tak čas že kar proti 10, zdaj pa res ni dobro. Daljš tega, da bi bil zadovoljen, fantje, dajmo, dajmo. Ok, vsi so recimo motivirani, ajde, dajmo, dajmo, dajmo. Vem, da smo prihajamo iz takega res zafrknega ritma, dve tekmi na teden. Mislim, da smo zdaj odigrali 10 tekem od Silvestrovega dalje, pa tole v začetku februarja, tako da ja, je res naporno za vas, ampak sem že tudi Žana in vse ostale. Niko Janković se pa ni izkazal. Namesto njega gre v igro Gregor Bajde. Potem pa, koga bom še zamenjal, to mi Horvat je tudi ni izkazal. Bomo takole naredili. Bajde na levo, Ambros na desno, ali se Ambros bolje znajde? Najbolje se znajde Tierry na levi. Dobro, potem pa tako. Teče 64 minuta, nič nič, še vedno. Ajde, fanti, daj, daj, daj. Malo moram vžgati ognja v vas. Tomek med tem z rdečim srčkom bo kar treba zamenjati, se eno. Đurašek ven, mislim, Đurašek noter na mesto njega. Pa Svetlin je utrujen, jo, pa daj, kaj zdaj to, no? Ne, nič nočem instructions. Dajmo, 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 fantje. 10 minut do konca, pa še zmeraj nič. Je sploh bil kakšen highlight? Bil je, ja. Ki je celar malo zgrešil gol, ampak drugače pa nič. Ok, končno highlight, 86 minuta, na levi šturam. Svetlino žoga v sredino. Celar pa prečka, prečka brani, pa kot za naše, ampak ok iz tega. Svetlin iz kota, na drugi strani. Na daljšo vratnico, vendar Brekalo izbija. Agboji sedaj potegne žogo naprej. Guerrero ga je zaustavil. Ter žoga spet naši. Pa konec highlighta in konec možnosti za gol. Sodnikov podaljšek in kot zgleda bo konec tekme z nič proti nič. Tako je. Nič proti nič do konca. Niste bili dovolj dobri, da bi si zaslužili zmago. Tako da bo treba doma zmagati, ne neki. Tomek pa 67 ni problema, bom že bez preživo. Doma bo treba pa poskrbeti za zmago, saj, mislim, za zmago, ne, saj z kakšnim. Čeprav Slovenska liga, če se prav spomnim od prejšnje sezone, ne šteje gol v gosteh, ampak nima veze. Vseeno, želim zmago. To je, če pogledam, prvi remi po ulala dolg časa. Po celem januarju, po prijateljskih tekem, če naštejemo. Zadnje sem remiziral 2. oktobra. Od takrat pa samo še proti Beltincem na prijateljski in tole prva tekmovalna tekma, kjer sem remiziral. Edino tekmo, ki sem v tej sezoni izgubil, je bila tekma proti Lahtiju. Povratna. Wow. Što sem napredoval. Odlična sezona je to za Muro. Upam, da se bo tako nadaljevalo. Drugače pa, kar sem rekel, od Silvestrovega imamo 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. To je že 12. tekma, pa smo na Prešernov dan igrali. Zanimivo, zanimivo. Danes je še tudi deadline day, tako da morda se še zgodi kakšen prestop. Pri nas so kandidati, recimo Karamarko, pri njem imam trenutno eno ponudbo za 2 milijona, ampak ne vem, če jo bo sprejel. Kolikor jo bo, bom pa moral poiskati nekega branilca za naslednjo sezono. Ali pa če ga vseeno poiščem, pa potem sprejme malo pred polnočjo, če ga prodajo, če ga kupijo. Se slišimo pred tekmo proti Aluminiju. Takole, tole pa naša postava za tekmo proti Aluminiju v gosteh. V golu Anžekovič, na levi Ljaskov, na desni Rom, Stojinović zaletel. Danes naprej tudi na glavni branilski par, saj je naš klub zapustil Marin Karamarko. Za 2 milijona so ga kupili Viktorija Plzen. Potem pa Guerrero, Marić, Đurašek v sredini, na levi Horvat, desni Ambros, ter napadu Celar. Čeprav kaj Cipot, ne, kaj Cipot bo na mesto Ambrosa. Ja, sem pozdravil Pulja, če je že se pozdravil. In pa vidite, Fran ni več moder. Ja, kupili smo ga za velike, velike denarje. In sicer, če pogledam v inbox, bo bolj natančno.
Tukaj nekje dol je, kako sem ga kupil. Pač, seveda sem mogu pač ne samo improvizirati, ampak kar preplačati ga malo mogoče. Takole. Plačal sem 3 milijone, ne, kaj? Sem plačal, ne, ne vem, če sem plačal 3 milijone, ampak ja, pa sem zgleda 3 milijone kaže, ampak mislim, da ni, plus pač nekaj še do teh dodatkov, ne. Pa bonus, če prijemo po finale Lige prvakov, z njim to pa 2 milijona pa pol. Takrat pa ne bo, drugače pa vse skupaj je torej 3,5. Profit, ampak če ga bo profit, bo, če ne, ne. Eno, vrnil se najbolj, da se vrnemo na tekmo. Takole, team selection rabim. To je to in najbolj kar začnemo s tekmo. Malce je bilo treba rotirati, ker so določene poškodbe, določene bolezni se poznajo, zdaj leži kar težek ritem. Mislim, da si lahko tudi marsikdo počasi zagotovi kakšno pavzo, mogoče bi Cirer dal sam. Dokler trese, pa dokler je dobre kondicije, zakaj bi ga dal počivati? Je res, nismo veliko trenirali, ne? Tako da smo mogli vsaj biti natrenirani že od jeseni, ne? Ampak ja, takle imamo to sezono, ki nas je tamle v Katar čist presenetil. Prvi highlight, Horvat iz leve. Dušan Stojinović, tretji gol, to je to. 1-0 za Muro. Vodimo. Glejte, tukaj ni nič. Potem, če ste videli, na stadiona praktično ni nič, ima Aluminij sploh kaj gledalcev? To bi bilo pa zanimivo pogledati po klinc po tekmi. Zdaj nam je prišlo na pamet, zdaj bomo pogledali. Aluminij. Imamo pa takole šli. To, Aluminij Kidričevo. Športni park. Kidričevo 3, 600 gledalcev, a to je to. To je prva liga. Jaz sem mogel pa zaradi ne vem česa iz Fazanerije v Celja se hecaš. Svašta se ne spomnim. Pa dobro, ajde. Bomo preživeli, se gradimo novega zaradi tega. 30 minuta še vedno 1-0 za naše. Cipot ni najboljši, ostali kar solidno, Rom, že kar utrujen, Ljaskov, 6-7 je en boljših tekem zanj, zdaj je slabo podaja, z avta direktno stušejo v nogo. In no highlight torej žoga, pri naših Stojinović je predstregel. Marić proti Kaju Cipotu, Kaj Cipot, žoga proti Romu, Rom prodira, prodira, podaja v sredino, Horvat nazaj do Marića, Celar, Celar je dozdejo, seveda, Marić podal do Celarja, oziroma ustrelil, pa Celar prestregel ali neki tazgo, 2-0, to je važno, se strinjamo, ne. 2-0 za Muro ob polčasu in ni še čas za menjave, bojo pa najde, dober je, 2-0, solidno vodstvo, samo smo že vzeli v zadnjih epizodah, ne. Tako da Celar, pa če bo Celarja, kdo hotel kupiti? Ne vem, če bo 5 milijonov dovolj, da ga prodam. Guerrero, Đurašek, Guerrero bo pod Mariću, kar nekaj rumenih kartonov je, Celar do žoge, ampak morda celo offside. 3 rumeni kartoni na naši strani, to pa ni nekaj, kar bi bilo normalno, ali? Tako da upam, da ne bo to tudi kakšen rdeč. Pa imamo hitro lahko težave s kakšnim golom. Je pa res, da Aluminij danes igra z Artićem, ne z njihovim klasičnim vratarjem, Jalenom Markom. Se oproščam, ampak lej, takle je deal. Rom, tebe bo menjal Matic Fink, gre v igro. Guerrera bo menjal. To malen Tolič je zadnjič dobro igral, ga bom zamenjal pa Đuraška dal tja. Pa Kaja Cipota bo menjal Thierry Ambrose. Tudi Nika Jankovića bi kupil ne nazadnje, ampak žal zanj pa nimam dovolj denarja. Mislim, je zdaj v Fran Tomek bolj tak ključen nakup, ker ga uporabljam že praktično cele od prve sezone dalje. Zdaj bi zastavil, ampak se mi zdi, da si je zaslužil tudi pač status člana Mure. Tako, Janković na mesto Horvata. In zadnja menjava bo Marić dobro igra, Đurašek pa Stojinović. Nino Kovtor na mesto Đuraška, takole. S tem bomo zaključili današnjo, s to postavo bomo zaključili današnjo tekmo.
Jaz to vzamem 2-0, tudi če se nečem zgodi. Morda danes res malce bolj dolgočasna epizoda za vas. No, pa nov highlight, ki smo želih pri tem. Prestregel je Marič, lepa podaja od Celarja. Artič brani, kot za naše. Kauter pa iz kota, pa izbija pantalon. Še 10 minut do konca. Mislim, da bo takole lepo miro zaključimo. Zame kar naporen tale zadnji teden transferov. Poskušal sem seveda tudi... David Petkov, ali kaj že tis bil, ki sem ga kupil pa, kakšno sezono nazaj, dve. Sem ga posodil Beltincem. Prvni za njih bo lahko kar dosti igral, se strinju s tem, da gre tja na posojo. Tem, ko Maruško ne, sicer zdaj dober, ker bo lahko večkrat tudi kot menjava mogoče prišel noter. Potem Fink ni hotel kamer, pa bo tudi mogoče zdaj menjava, glede to, da bo Gorenc prva menjava na obrambi, na centralni branilec ne na krilu, mislim ne na boku. 15 zaporednih tekem smo zmagali v ligi, ja? To pa je dosežek. Si predstavljate, Muraših, da bi to bilo to v resnice? Koga bi dali narja za to? Ali pa česar kol. Tako da to. Tudi nikani Korvat njih želel nikamor na posojo, nikjer ga niso hotel. Zanimivo, telih pa itak ne bom podpisal, tako da tele bom lepo. Oziroma, Renan Kristjan pride k Muri, ko bo 18 se prav. Aprila, da bo drugo sezono lahko igral v kategoriji do 19, ne. Pa morda ga bodo potem kup, tako, ko so jih zaid. Bomo videli. Tako da, to je to za danes. Lepo se imejte, se vidimo spet kmalu. In pa, Fran Tomek je Muraš. Ajde, čau.